Danes odpiramo sedmi hišni sejem v Krškem, v seve znamenju številke 7, kajti že 7 let obstajamo v Krškem kot ena izmed poslovalnic trgovske hiše Megadom, ki ima še poslovalnice v Podskrajniku pri Cerknici, v Ribenci in v Krškem. Letos že sedmič, kot sem že omenil, predstavljamo našo bogato ponudbo skupaj z našimi dobavitelji, kjer prikazujemo našo ponudbo gradbenega materiala, metalurgije, orodja, bazenske tehnike, fasadnih materialov in vsega, kar pritiče, kar vsebuje naš prodajni program. Letos smo se še posebej potrudili, se tudi naša ponudba je vsak dan večja. Moram pa povedati tudi to, da glavna misel ali prdeča nit poleg številke 7 je naša prepoznavnost v smislu našega znanja in naše strokovnosti, tako da kot moški radi rečemo, velikost niti ni najbolj pomembna, ampak znanje in strokovnost. Lep pozdrav vsem skupaj. Letos imamo že sedmi mega sejem v Krškem. S ponosom lahko že rečemo, da je to sedmi sejem. Ta sejem smo poimenovali kot sejem gradne tehnike, opreme ter vsega za dom in vrt. V prihodnem času želimo, da bi ta sejem postal kot en mini sejem dom iz Ljubljane. Tako na kratko lahko povemo, kaj želimo ponuditi. Na tem sejmu ponujemo vse, kar v naši trgovini v Krškem prodajamo. Skupaj z našimi dobavitelji želimo ljudem in okolici Krškega predstaviti našo ponudbo, kar je pa glavni poudarek je pa to, da smo za ta čas pripravili posebne akcije, ki smo jih, mimo grede, da povem, zaokrožili na sedmico, ki je rdeča nit letošnjega sejma. Zelo vabimo vse, da pridejo na naše razstavne prostore od naših dobaviteljev, da se posvetujejo, ker glavni namen je to, da pridejo po strokovni nasvet. Poleg te ponudbe smo pripravili tudi zabaven, spremljajoč zabavni program. Zelo smo vpeti v lokalno skupnost. Zato smo povabili glasbene in plesne skupine iz Krškega in okolice. Potem pripravili smo prezentacije, praktične prikaze, potem razne svetovanja, zelo pomembno in aktualno je zdaj eko skladi. Zato lepo vabljeni v našo trgovino, kjer je noter predstavnik eko sklada. Zelo lepo vabljeni jutri oziroma v soboto. Imeli bomo v dopoldanskem času družabno tekmovanje v namiznem nogometu. Vsi sodelujoči dobijo praktične nagrade. Zmagovalna skupina dobi še eno posebno nagrado. Potem popoldan ob 3 imamo pa odprti mikrofon karaoke, kjer vabimo od mladih do najstarejših, starost ni omejena, da se predstavijo in zapojejo. Vsi nastopajoči bojo dobili praktično nagrado tudi. Kot glavno nagrado pa podarje podjetje Bonajo, bo pa zvočnik za karaoke. Ob zaključku sejma, ob 16:30, bomo imeli nagradno žrebanje za 3 mega nagrade. V nagradnem žrebanju sodelujejo kupci, ki bojo do jutri do 4 kupili nad 150 evrov. 3 mega nagrade pa so kovček z orodjem Girvrenč, potem je voziček Unior z orodjem in pod glavna nagrada je fasada 200 kvadratnih metrov Weber in pa izolacija Izover. Tako da lepo ljudno vabljeni. Le prijatelja podiva,
si mi.